Poslušate besedilo knjige Veliki boj med Kristusom in Satanom, ki jo je napisala Ellen G. White. Na vrsti je 30. poglavje z naslovom Delovanje zlih duhov. Zveza med vidnim in nevidnim svetom. Služba Božjih angelov in delovanje hudobnih duhov so jasno razodeti v Svetem pismu in neločljivo povezani z zgodovino človeštva. Vse več ljudi dvomi o obstoju zlih duhov, po drugi strani pa svete angele, ki opravljajo službo in so poslani, da strežejo zaradi tistih, ki bodo dediči odrešenja, mnogi imajo za duhove pokojnih. To, da Sveto pismo nas ne uči samo o obstoju dobrih in hudobnih angelov, temveč prinaša tudi neovrgljive dokaze, da to niso breztelesni duhovi umrlih ljudi. Angeli so obstajali tudi pred stvarjenjem človeka. Kajti, ko so se postavljali temelji zemlje, so se skupaj veselile jutranje zvezde in vriskali vsi Božji sinovi. Po človekovem padcu v greh so bili angeli poslani stražiti drevo življenja, saj dotedaj ni umrl še noben človek. Angeli so po naravi višja bitja kakor človek. Kajti psalmist pravi, da je Bog naredil človeka malo nižjega od angelov. Sveto pismo poroča o številu, moči in slavi nebeških bitij, o njihovem odnosu do Božje vladavine in o njihovi zvezi z delom odrešenja. Gospod je postavil svoj prestol v nebesih, njegovo kraljestvo vlada nad vesoljstvom. Prerok pravi, ko sem se ozrl, sem zaslišal glas mnogih angelov okrog prestola. Angeli stojijo na vzočnosti kralja kraljev. So junaki v moči, ki izvršujejo njegovo povelje, poslušajoč glas njegove besede. 10.000 krat po 10.000 in 1.000 krat po 1.000 je bilo nebeških glasnikov, ki jih je videl prerok Daniel. Apostol Pavel pravi, da je angelov nepreštevna množica. Kot božji glasniki letajo kakor blisk, so sijajni v slavi in hitri v letu. Angel, ki se je pojavil pri zveličarjevem grobu, je imel obličje kakor blisk in njegovo oblačilo je bilo belo kakor sneg. Od strahu pred njim so stražarji vstrepetali in postali kakor mrtvi. Ko je ošabni Asirec Senaherib preklinjal Boga, ga zasmehoval in Izraelu grozil z uničenjem, je prišel Gospodov angel in v asirskem taboru pobil 185.000 mož. Gospod je poslal angela, ta je pobil vse vojne junake, kneze in poveljnike v taboru asirskega kralja, da se je sramoto vrnil v svojo deželo. Bog pošilja svojim otrokom angele z milostnim sporočilom in sicer k Abrahamu z obljubami blagoslova, k Lotu pred sodomska vrata, da ga rešijo pred uničenjem z ognjem, k Eliju v puščavi, ko je ob nebogu zaradi utrujenosti in lakote, k Elizeju z ognjenimi vozovi v majhnem mestu, kjer so ga zaprli njegovi sovražniki, k Danielu, ki je na dvoru poganskega kralja prosil za božjo modrost in ko je bil izročen za plen levom, k Petru, ko ga je Herod obsodil na smrt, k zapornikom v Filipih, k Pavlu in njegovim spremljevalcem v viharni noči na morju, k Korneliju, da bi ga usposobili za sprejem evangelija, k Petru, da bi ga poslali k poganom s sporočilom zveličanja. Tako so sveti angeli služili Božjemu ljudstvu v vseh časih. Vsak Kristusov sledilec ima angela varuha. Ti nebeški varuhi ščitijo pravičnike pred močmi hudega. To je spoznal sam Satan, ko je rekel: Mar se Job zastonj boji Boga? Mar ne varuješ ti njega, njegove hiše in vsega, kar je njegovega naokrog? Psalmist opisuje, kako Gospod ščiti svoje ljudstvo. Šotorišče postavlja Gospodov angel okrog njih, ki se ga boje
in jih rešuje. Ko je zveličar govoril o njih, ki verujejo vanj, je dejal: "Glejte, da ne boste zaničevali katerega od teh malih. Povem vam namreč, da njihovi angeli v nebesih vedno gledajo obličje mojega očeta, ki je v nebesih." Angeli, ki so določeni za službo Božjim otrokom, imajo vedno dostop do njegove navzočnosti. Tako je Božje ljudstvo zavarovano s stalno zaščito nebeških angelov. Vendar je kljub temu izpostavljeno močem prevare in hudobnosti kneza, ki je vedno na preži. Zato se bojuje z vsemi močmi hudobnosti. Ta zaščita nikakor ni dana brez potrebe. Bog je dal svojim otrokom obljubo milosti in zaščite zato, ker se morajo srečevati z močnimi silami hudega, s številnimi, odločnimi in neutrudljivimi služabniki, zaradi katerih hudobnosti in moči ni varen nihče, ki je ne pozna ali se ne meni za njo. Zli duhovi so bili najprej ustvarjeni brez greha. Po naravi, moči in slavi so bili enake nebeškim bitjem, ki so sedaj Božji poslanci. Toda, ker so padli zaradi greha, so se pridružili sramotenju Boga in uničevanju ljudi. Pridružili so se Satanu v njegovi vstaji in bili z njim izgnani iz nebes. Potem so mu skozi vse čase pomagali v boju proti Božji oblasti. Sveto pismo govori o njihovi zvezi, oblasti in različnosti njihovih vrst. Razkriva njihove sposobnosti, zahrbtnost ter zaroto zoper mir in srečo ljudi. Starozavezna zgodovina občasno omenja njihov obstoj in delovanje. Ko je Kristus živel na svetu, so očitno pokazali svojo moč na različne načine. Kristus je prišel dokončati načrt za človekovo odrešenje, Satan pa se je odločil, da si bo zagotovil pravico do vladanja svetu. V vseh krajih sveta razno v Palestini mu je uspelo upeljati malikovalstvo. Kristus je prišel v to edino deželo, ki se ni popolnoma vdala Satanovi oblasti, izlit na ljudstvo nebeško luč. Tam sta se bojevali divji moči, ki sta se potegovali za vrhovno oblast. Jezus je razširil roke ljubezni in vabil vse, ki so hoteli najti v njem odpuščanje in pokoj. Čete teme so spoznale, da nimajo neomejene oblasti. Dojele so, da bo njihove oblasti kmalo konec, če bo Kristusovo poslanstvo uspešno. Satan je rjovel kakor zvezani lev in kljubovalno kazal moč nad človeškim telesom in duhom. Dejstvo, da so bili ljudje obsedeni z zlimi duhovi, je jasno podano v Novi zavezi. Tako mučeni ljudje niso trpeli samo zaradi bolezni, ki nastajajo iz naravnih vzrokov. Kristus je popolnoma razumel, s kom ima opraviti. Spoznal je neposredno navzočnost in delovanje zlih duhov. Svetopisemsko poročilo o ozdravitvi obsedencev v pokrajini Gezarenov daje jasen dokaz o njihovem številu, moči in hudobnosti, kakor tudi v Kristusovi moči in usmiljenju. Ta nesrečna obsedenca, ki ju nič ni moglo ukrotiti, sta škripala zobmi, pljuvala peno iz ust, besnela, kričala in si povzročala telesne poškodbe. Za vse, ki so se jima hoteli približati, sta bila nevarna. Njuno krvavo iznakaženo telo in skaljen um sta ponujala knezu teme ugoden prizor. Neki zli duh, ki je vladal nad tema trpinoma, je dejal: "Legija mi je ime, ker nas je veliko." V rimski vojski je bila legija sestavljena iz 3 do 5 tisoč ljudi. Tudi Satanova vojska je razdeljena v manjše odrede. Ena enota, kateri so pripadali ti demoni, ni štela manj kakor ena legija. Zli duhovi so na Jezusov ukaz zapustili obsedenca.
Postala sta pokorna, razumna in blaga, mirno sta sedela ob zveličarjevih nogah. Zlim duhovom pa je bilo dovoljeno iti v čredo svinj, te so se zagnale v morje. Za prebivalce tiste okolice je bila to večja izguba, kakor pa blagoslov, ki jim ga je prinesel Kristus, zato so zaprosili božanskega zdravnika, naj odide od njih. A prav to je bil uspeh, ki ga je Satan želel doseči. Ker je krivdo zaradi izgube svin naprtil Jezusu, je pri ljudeh spodbudil sebični strah in jim preprečil poslušati njegove besede. Satan stalno obtožuje kristjane, da so vzrok zgubam, nesrečam in stiskam, namesto da bi dovolil, da opomin pade nanj, komor pripada, na njega samega in njegove pomočnike. Toda Kristusovi načrti niso bili onemogočeni. Dovolil je zlim duhovom uničiti čredo svin kot opomin judom, ki so te nečiste živali redili zaradi dobička. Ko Kristus ne bi bil zadržal zlih duhov, ne bi pognali v morje samo svin, temveč tudi pastirje in gospodarje. Da se to ni zgodilo, so se imeli zahvaliti samo Kristusovi usmiljeni moči, ki jo je pokazal zaradi njihove osvoboditve. Poleg tega se je to zgodilo tudi zato, da bi bili učenci priče strašne Satanove moči ne samo nad ljudmi, marveč tudi nad živalmi. Zveličar je želel, da bi njegovi sledilci spoznali sovražnika. Da jih ne bi prevaral in premagal z vijačami, so se morali srečati z njim. Želel je, da bi tudi ljudstvo tistega kraja spoznalo njegovo moč, ki lahko stre Satanove okove in osvobodi njegove jetnike. Čeprav je sam Jezus odšel od tam, sta vendar ostala dva čudovito osvobojena človeka, in sicer z namenom, da bi oznanjala usmiljenje svojega dobrotnika. Sveto pismo našteva še druge podobne primere, in sicer Sirofeničankino hčer, ki jo je hudo mučil zli duh. Jezus pa ga je izgnal s svojo besedo, nemega in slepega obsedenca, mladeniča, ki ga je mučil nemi duh in ga mnogokrat vrgal ogen ali vodo, da bi ga pogubil, obsedenca, ki ga je mučil nečisti duh, tako da je motil sobotni mir v kafarnaumski shodnici. Vse te ljudi je ozdravil sočutni zveličar. Skoraj v vsakem primeru je Kristus spregovoril zlemu duhu kot razumnemu bitju in mu ukazal, naj odide iz žrtve in je več ne muči. Ko so prebivalci Kafarnauma spoznali njegovo silno moč, jih je obšla groza. Vsi so osupnili in govorili med seboj. Kakšna je ta beseda, da z oblastjo in močjo ukazuje nečistim duhovom in odhajajo? Obsedeni od zlega duha so navadno videti kakor ljudje, ki mnogo trpijo, so pa tudi izjeme. Nekateri so se prostovoljno izročili Satanovemu vplivu, da bi dosegli nadnaravno moč. Ti seveda nimajo težav z zlimi duhovi. Mednje so spadali tudi tisti, ki so imeli čarovniškega duha. Čarovnik Simon, čarovnik Elima in dekle, ki je hodilo za Pavlom in Silom v Filipih. Nihče ni v večji nevarnosti pred vplivom zlih duhov, kakor tisti, ki ne posvečajo pozornosti jasnim in številnim pričevanjem Svetega pisma, ter zanikajo obstoj in delovanje hudiča in njegovih angelov. Zli duhovi imajo veliko prednost, dokler ne spoznamo njihovih zvijač. Mnogi sprejemajo njihova prišepetavanja, misleč, da delajo to, kar jim narekuje njihova lastna modrost. Približujemo se zadnjemu času, ko bo Satan deloval še z večjo močjo, da bi prevaral in uničil. Zato povsod širi verovanje, da ga sploh ni. Njegov namen je skriti samega sebe in način svojega dela.
Vrhovni goljuf se najbolj boji tega, da bi spoznali njegove načrte. Pri prikrivanju svojega pravega značaja in svojih namenov je zelo uspešen. Rad ima, da ga ljudje prikazujejo tako, da njegovo ime ne izziva kakšnega večjega vznemirjanja, kakor samo smeh in prezir. Všeč mu je, ko se vidi naslikanega kot smešno, ogabno in znakaženo bitje, pol žival, pol človek. Zadovoljen je, če sliši, da njegovo ime omenjajo v šalah ali pri zasmehovanju tistih, ki se štejejo za pametne in dobro obveščene. Satan se tako spretno pretvarja, da se pogosto postavlja vprašanje, ali takšno bitje zares obstaja? Dokaz njegovega uspeha je, da so v verskem svetu splošno sprejete tiste teorije, ki spodbijajo najjasnejša svetopisemska pričevanja. Ker Satan najlaže vlada nad tistimi, ki se ne zavedajo njegovega vpliva, nam Božja beseda daje toliko primerov njegovega hudobnega delovanja in razodeva njegove skrivne moči. Tako nas varuje pred njegovimi napadi. Če ne bi imeli zaščite in osvoboditve v najmočnejši moči našega odrešenika, bi nas lahko moč ter hudobija Satana in njegovih angelov upravičeno vznemirjali. Da bi obvarovali lastnino in življenje pred hudobneži, zavarujemo hiše z zapahi in ključavnicami. To, da redko mislimo na zle angele, ki se nam stalno poskušajo približati. Preslabotni smo, da bi se svojo močjo obranili pred njihovimi napadi. Če bi jim bilo dovoljeno, bi zmedli naše misli, pokvarili in trpinčili naše telo, ter nam uničili imetje in življenje. Njihovo edino veselje je spravljati v nesrečo in pogubo. Tisti, ki se upirajo Božjemu vplivu in popuščajo Satanovim skušnjavam, so v strašnem stanju. Bog jih nazadnje prepusti oblasti zlih duhov. Tisti pa, ki hodijo s Kristusom, so vedno varni pod njegovo zaščito. Mogočni angeli so poslani iz nebes, da jih ščitijo. Hudobnež ne more prebiti straže, ki jo je Bog postavil okrog svojega ljudstva.